Ura je zgodaj, tako da kar začnimo. Živjo banda, moj ime je Klemen, gledajte kanal Moje skromno mnenje, danes bom govoril o nogometu. Seveda bo ta današnji video vesele narave, a se moram vse najprej upravičiti, ker sem prejšnjič obljubil, da naslednji video ne bo na temo nogometa, ampak kako naj ga ne posnamem, kadar se zgodi nekaj tok neverjetnega. NK Maribor je včeraj z 1:0 doma premagal HPL Berševo in se uvrstil v Ligo prvakov. Maribor, klub z majhne Slovenije, brez velike količine denarja ali svetovnih dobrih igralcev, je včeraj dokazal, da ima v sebi borbo in željo po zmagi in to mu bo sedaj omogočilo, da se bo v Ligi prvakov pomeril proti najboljšim klubom in igralcem na svetu. Njihovi nasprotniki v Ligi prvakov bodo znani v četrtek in če želite, da naredim tudi video na to temo, lajkite tale video. Ker sem že glih prežrebil, moramo priznati, da je imel z njim letos Maribor ogromno sreče in so dobili najlažjega nasprotnika možno praktično v vsakem krogu kvalifikacij. Ampak vse veste, kako pravijo, sreča spremlja hrabre in to so včeraj Mariborčani definitivno dokazali, da so. Nekaj pa so včeraj dokazali tudi njihovi navijači in sicer, da je slovenski nogomet resnično doma v Ljudskem vrtu in to mislim, da morajo zdaj priznati tudi že navijači Olimpije. Sorry, tako pač je. Uvrstitev Maribora v Ligo prvakov pa seveda ni fantastičen le za Maribor, ampak za celoten slovenski nogomet saj dokazuje, da slovenska liga ni tako slaba, kot večina misli, da je. To bodo jutri probali dokazati tudi Domžalčani, ki se bodo v primeru zmage proti Marseju uvrstili v Ligo Evropa, kar pa bi bila po mojem mnenju še večja senzacija kot tista včeraj. In tudi za njih verjamem, da bo jutri navijala celotna Slovenija kot včeraj za Maribor, ki je osrečil to zelo športno državo. Zato za konec videa lahko rečem samo hvala Maribor in veliko sreče v Ligi prvakov. To je torej vse, kar imam danes zapovedati, da ne boste zamudili mojega naslednjega videa, najbolj, da se naročite na moj YouTube kanal ali pa lajkate Facebook stran, seveda me vedno zanima vaše mnenje, tako da ga lahko komentirate spodaj, lajkate ta današnji video, če vam je všeč, velikrat pozabim povedati, da lahko tudi delite video s prijatelji, da se malo razširi moja beseda, drugač pa do naslednjice zapomnite, da nobeno mnenje ni napačno ali drugačno in adio!